Zdaj, tukaj z nami je skupina Brida, to ste Sandy, Tom, Juri. Zdaj, vi trije pač delujete skupaj kot skupina Brida, ne? Ja, delujemo že od leta 96, vmes se nam je pridružil še en član, zdaj se nam je ta član oddružil, tako da smo več ali manj zmeraj mi trije skupaj. No. In kaj, spoznali ste se na Beneški akademiji, če jaz to prav Ja, tako je. Na Beneški akademiji smo se srečali, takrat smo se tudi navadili malo tega načina dela, se pravi skupaj, veliko pogovorov je bilo narejenih in v bistvu vse ideje, ki smo recimo nekje speljali, naredili tudi kasneje, izverijo recimo iz tistih začetkov. Potem pa normalno, druženje na akademiji, druženje recimo na vlaku, na prevoznih sredstvih in tako naprej, pa potem kasneje druženje doma, je pripeljalo do tega, da smo pač toliko časa že skupaj. Pa se je ostrimo. Zanima me, mislim, kako to, ko ste se odločili skupaj delati? Mislim, ste na šoli delali vsak samostojno in ste ugotovili, ko vsi delate podobno? To v bistvu ni bila neka odločitev, da bi padla. V bistvu šlo se je, na vlaku smo se večkrat pogovarjali o raznih projektih, pojavila se neka priložnost. Mislim, da je bilo to oblikovanje nekega plakata Nove Gorice za 50 let. In smo pač rekli, da naredimo nekaj skupaj, čisto za zabavo. Na koncu smo pašli v nek finale, mislim, da smo bili drugi, tretji, kaj smo bili. In tam smo rekli, kako se podpišemo in pol smo se odločili, da se ne bomo pač z imeni, da si damo neko ime tako izmišljeno in ko smo se odločili, da si damo Brida, je Tomi še naredil tiskarsko napako in je dal velika na koncu in tako ostalo. Tako je nastalo. Zdaj, dosti krat se pri skupinah zgodi, ker na začetku se pač podpisujejo kot skupina, pol čez čas člani začutijo avtonomnost. Zdaj, kako teče ta ritem pri vas, glede na to, ko ste že nekaj časa skupina, ne? Pravzaprav ta ritem je tako pogojen, jaz mislim, kar iz dveh stališč. Eno je to, da v bistvu projekti sami, ki jih delamo, so pač večji projekti in enostavno vključujejo, v bistvu potrebujejo to homogeno skupine, se pravi skupnega dela, da so sploh lahko izvedeni, narejeni in pa tudi recimo zamišljeni. Po drugi strani je pa tako, da tudi ta kontinuiteta, se pravi iz akademije, pa do zdaj nam nekako leži, se pravi se najdemo, nima problemov komunikacije med sabo, ta potreba po individualnosti se nekaj zgubila na tej poti, enostavno potem je ostalo, kar je ostalo. Se pravi, da vedno se popisujemo Brida in da smo še vedno kolektiv. Prav niti ni tako idealistično, da vsake toliko se tudi počnemo. Seveda so pač različne diskusije, ki jih imamo, različne potrebe, različne želje in čisto na tem kreativnem nivoju pride potem do teh kontrastov in pogovorov. Kar se tiče osebno, smo pa... Naslednje vprašanje pa je v zvezi s projekti. Zdaj, na kak način se odločite, na kak način boste delovali? Mislim, kaj boste naredili, kaj bo naslednji projekt? Mislim, kako začne rojevati ideja, ki pol preplavi vse tri? V bistvu ideja začne s preprosto debato in z izkušnjami, ki jih imamo iz prejšnjih projektov. Vedno pri novih idejah gre za nek upgrade prejšnje ideje, prejšnjega projekta. In ti zadnji projekti, ki jih razvijamo od projekta Modux do informacijskega pospeševalnika, so vsi nekako neka rdeča nit našega delovanja. Moram reči, glede na to, kar si je že prej Sandy rekla, da se je v teh letih ustvaril nek poseben način delovanja pri nas. In imaš nekako ta v bistvu pristop je vedno v duhu skupine, in tudi non-stop pričakuješ neko kritiko od sodelavca in to je tisto, kar ti tudi pomaga zelo hitro razvijati projekte. V bistvu tisto, kar nas lepi skupaj, je pa tako, da še vedno zgleda, da imamo precej dober feeling. Mi trije smo tak fajn par. Zgledate res fajn par, no? Jaz mislim, da bistvo tega, kar smo razvili, je prav način dela. Praktično projekti, ki jih razvijamo, so nam pisani na kožo in so tudi narejeni tako, da se razvijajo v nekakšnem sklopu treh virov idej. In tudi projekt, naprimer, kot je Modux, je bil kot nalašč zgrajen za upravljanje z večjimi pristopi, z večjimi načini pristopov, od uporabe interaktivnosti strani gledalca. V tem projektu smo namerno vključili tudi publiko, ker nekako projekt je bil zgrajen kot
iz osnove kot projekt za več ljudi, kjer sodeluje več ljudi. To je bil najprej narejen za nas same, kot avtorje, ki smo v 3. In potem se je počasi začel razvijati v neko interaktivno platformo, ki zajema pol tudi širšo javnost. In moram reči, da ta rdeča nit je vedno to zajemanje ne samo subjektivnosti, ampak nekega zunanjega inputa ali pa nekega demokratičnega delovanja v skupini. Ja, jaz se spomnim recimo naše začetke, mi smo začeli prav čisto z grafičnimi deli, prav klasična grafika, ampak že takrat je bilo pri nas videti, da rabimo input in smo radi delali, ne vem, z ostalimi študenti, pa te razstave potem, ne vem, razstava študentov Beneške akademije grafik. Mislim, da prva je bila celo tle na Metelkovi, prva razstava v Celici. Še preden je bila Celica. Preden je bila sploh še, je bilo še vse v izdelavi, se mi zdi. Tako da smo že takrat poskušali vključevati čim več ljudi, oziroma jih imeti okoli sebe. Zmeraj je šlo za to izmenjavo, izmenjavo idej, izmenjavo izkušenj. Tako da to se mi zdi ena taka velika prednost v takem delovanju. To me zanima, zdaj tukaj ste se danes pripravljali na predstavitev na STC-ju, ne? To je v okviru Studia 6. Ja. Studia 6, no? In vidim, da je tudi dosti grafik okrog nas, ki pa, koliko vidim, so polne čipov, pa še marsikaj se drugo. Zdaj, če bi mogoče malo razložili, kaj boste danes tukaj predstavili? Pravzaprav sama predstavitev ne bo temeljila zgolj na določeni situaciji ali pa zgolj na prvem vtisu, ki ga tukaj vidimo, dobimo. Gre v sklopu informacijskega pospeševalnika, to je naš zadnji projekt, v katerem se pa več malo ukvarjamo z informacijo. Informacijo kot snovjo, informacijo kot navezavo na znanstvene metode teorije in ne zadnji informacijo kot del našega vsakdanjega in obenem tudi umetniškega izraza. Zdaj same grafike niti niso toliko v bistvu zanimive kot posamezni objekti, kot v bistvu ta navezava prav na to informacijo. Se pravi, zakaj informacije pa misliš to? Ker vse, oziroma ste se osredotočili na določene tematsko, ker informacije je danes ogromno okrog nas. Načeloma, ko govorimo o informaciji posplošujemo. Se pravi, še vedno jo posplošujemo do te mere, do katere mere lahko tudi obvladujemo. Normalno informacijo, s katero mi operiramo direktno, je pač informacija, ki je v današnji dobi najbolj prilagojena potem in pa metodam, ki jih poznamo. Se pravi, gre za več ali manj elektronsko obliko informacije, se pravi informacija, ki je beležena in hranjena in ki večinoma potuje danes po žicah. Zato tudi je v bistvu ta navezava s tiskanimi vezi, nekatere so v bistvu vse izdelane po postopku in metodah prevodnosti, zakonitosti, ki vladajo tukaj noter, čeprav brez čipov, kot si omenila, in drugih elementov, imamo pa poti, po katerih informacija potuje in tako ustvarja v bistvu ta svoj, kako bi rekel, konkreten ali pa nekonkreten, moče samo abstrakten pojem o potovanju nečesa in o nečem, kar se tukaj z njo dogaja tudi. Ja, zanimivost je tudi ta, da naprimer ti sami čipi ali pa tiskane vezje nimajo niti svoje te funkcionalnosti, kot jo imajo v resnici, so prepleteni z nekimi simboli, z nekimi risbami, ki niso praksa v tiskanih vezih, ampak zanimivo je to, da v prvem pogledu na te grafike vsekakor se pogled ustavi prav na teh simbolih, ki so simboli, ki jih srečujemo na internetu, v vsakdanjem življenju, televizija, določene ikonografije, prihajajo ven, ki pol nekako umeščene v to grafiko dobijo neko drugačno funkcijo prevodnosti in na tak način poskušamo nekje definirati situacijo, kjer je ikonografija ali pa nek simbol povezan z našim vstopom v sistem informacijskega prevoda ali pa